Zdaj pa se bomo za nekaj minut preselili v dogajanje v majhni koroški vasi Leše nad Prevaljami. V tej vasi pa ne živijo samo ljudje, ampak tudi žalžene, škratje, leškiri, leški orli, pegasti konji, velikani in čarovnice. Pokažejo se samo en dan v letu in ta dan bo naslednja sobota. Boštjan Gorenšek, Klavdija Kodrun in Uroš Kresnik, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Kaj je tako posebnega v naslednji soboti in zakaj morda ne ta? Ja, bitja si izberejo vsako leto samo en dan, kdaj se bo prikazal, in letos so se odločile za 20. september, naslednjo soboto. Nimajo rade dežja potem takem, ali kaj? Nikakor. Nikakor ne. Sonce. Vsa ta pravlična bitja v tej majhni vasi, zakaj so ta pravlična bitja izbrala prav vas Leše? To so pa izbrali že stoletja nazaj, tako da tega nam še niso povedali. Ne boš pa prav zaradi narave, neokrnjene narave, Kotanje, v kateri je vas, in predvsem prijaznih ljudi. Tudi neka legenda, pravljica, kroži o vaši vasi, pa Rudniku, pa Škratu, Lešku. Škrat Leško. Nagajivi škratek, ki ga gremo tudi iskat na enem izmed animacijskih pohodov, ki bodo 4. In zjutraj ob 10. tisti otroci, ki bi radi srečali tega nagajivega rudarskega škratka, se zberejo pred rovom in potem gremo skupaj na pot in ga poiščemo. Koliko bo teh nekih pohodov, potovanj po gozdovih, po kraju, po vasi, ali kje boste? Pravlični pohodi bodo 4, vsi so po travnikih, gozdovih, skratka sredi narave, in na vsakem izmed teh pohodov se prikažejo pravlična bitja. Nič 2420 12 44 in nič 2420 12 50 je telefonska številka, če pokličete, ne rabite iti v eter, ampak dobite tole simpatično knjigo, ki je bila izdana pred 2 letoma, pa še tole majčko za to pravlično vas. Kaj se bo še dogajalo? Ja, poleg teh animacijskih pohodov bodo tudi ustvarjalne delavnice, športne delavnice, vse se vsebinsko navizujejo na pravljice. Športne delavnice? Ja, v športnih delavnicah bomo otroke animirali z vsebinami pravljic. Vse delavnice bodo povezane s pravljicami, z dogajanjem pravljic, tako da mogoče fino, če otroci tudi pravljice poznajo malo, da vejo, zakaj se bo šlo. In pa organiziran bo tudi kolesarski poligon za najmanjše, pa tudi za večje otroke, na katerem bodo lahko poskusili svoje spretnosti kolesarske. Bodo tam tudi inštruktorji otrokom svetovali varno vožnjo in bomo tudi osveščali za varno sodelovanje v prometu. Tudi pravlična bitja si želijo, da se otroci varno odpravljajo v šolo, peš ali s kolesom. Pa da so seveda fizično aktivni. Da so seveda fizično aktivno. Tisto me zanima, katero pravljico morajo znati? Ja, najboljši poznajo kar vse. Ok, teh je pa verjetno. To je zdaj 7. Jaz poznam 3. Se so večereno, le. Ja, no, lahko kira specifično, da si še na hitro preberejo? Kak namig? Ja. Mogoče pegasti konji ne bi bilo neumno poznati, ne bi predstavljalo kako prednost pri kakšni igri. Dobi se pa tale pravljica v vsaki bolje založeni knjižnici, neverjetno. In na spletni strani imajo tudi elektronsko obliko. O, krasno. Torej, zdaj smo omenili igre, pa pohode. Potem imamo tudi ekotržnico, kjer bodo obrtniške kmetije prodajale svoje domače izdelke. Tukaj bo pravlična zelenjava, pravlična bukvarna, pravlični srečelov. Koliko otrok, recimo zdaj 3. leto bo to že zapored, kakšen odziv je bil prvo leto, kakšen odziv je bil drugo leto? Raste to? Prvo leto je bilo na festivalu okrog 1000 ljudi, lani že okrog 2000, prišli iz cele Slovenije in so bili res navdušeni. Nam že pišejo, če lahko pridajo, kdaj lahko pridajo spet, in res so vsi. To bo kar nekaj otrok, ne? Ja, to pomeni, da tudi toliko in toliko staršev ali pa babic in detkov. Tako, za njih kam namestiti vse te ljudi? Namestiti jih pa v samo dogajanje, kjer si lahko tudi dobijo kosilo, po Koroška Košta, turistična kmetija to pripravlja. Potem pa tako ni več problema, se pa vsi dalje znajdejo. Torej, naslednjo soboto vsi vas Leše nad Prevaljami. Vam pa hvala za obisk v studiu Pogovora. Hvala lepa. Tam bodo tudi vsa pravlična bitja proti koncu.